Spoštovane gledalke in gledalci in vsi ljudje dobre volje. V petek smo praznovali praznik razglašenja Jezusa Kristusa oziroma s preprostejšim imenom Svetih treh kraljev, ki so obiskali novorojenega Jezusa in novico o rojstvu odrešenika oznanili vsemu svetu. S tem praznikom smo uradno tudi sklenili božični čas in naša naloga je, da iz Božiča sedaj tudi živimo. Podobni naj bi bili svetim trem kraljem, ki so se vrnili na svoje domove in vsem ljudem pripovedovali o svoji izkušnji, potovanja in srečanja z Gospodom. Danes bi se rad z vami sprehodil skozi zgodbo teh treh modrecev z vzhoda, ki je na poseben način zgovorna tudi za nas danes. Svetopisemska pripoved pravi: Ko je bil Jezus rojen v Betlehemu, v Judeji, v dneh kralja Heroda, so prišli modri z vzhoda v Jeruzalem in govorili: Kje je ta, ki se je rodil kot judovski kralj? Videli smo namreč, da je vzšla njegova zvezda in smo se mu prišli pokloniti. Ko je kralj Herod to slišal, se je vznemiril in ves Jeruzalem z njim. Tedaj je Herod skrivaj poklical modre in od njih natančno poizvedel o času, ko se jim je prikazala zvezda. Nato jih je poslal v Betlehem in rekel: Pojdite in natančno raziščite glede deteta. Ko ga najdete, mi sporočite, da se mu pojdem tudi jaz pokloniti. Po kraljevih besedah so se modri odpravili na pot in glej, zvezda, ki so jo videli vziti, je šla pred njimi, dokler ni obstala nad krajem, kjer je bilo dete. Ko so zagledali zvezdo, so se silno razveselili. Stopili so v hišo in zagledali dete z Marijo, njegovo materjo. Padli so preden in ga počastili. Odprli so svoje zaklade in mu darovali zlata, kadila in mire. In ker so bili v sanjah opomnjeni, naj ne hodijo nazaj k Herodu, so se po drugi poti vrnili v svojo deželo. V svetopisemskem odlomku nastopa nekaj glavnih likov. To so modri z vzhoda, zvezda, pot, Jezus in Marija v Betlehemu ter darovi. Pri modrih z vzhoda gre verjetno za neke poganske svečenike oziroma modrece, ki so zbirali izročila raznih ljudstev in so opazili nek posebni nebesni pojav ob Jezusovem rojstvu. Modri z vzhoda simbolizirajo vse narode sveta, ki v iskrenem iskanju resnice lahko prepoznajo odrešenika, podobno kakor tisti, ki smo po izročilu prejeli veliki dar, oznanila o odrešeniku Jezusu. Modri so torej prepoznali trenutek rojstva napovedanega izraelskega kralja in so zbrali pogum za dolgo potovanje. Iščoč velikega kralja so se najprej odpravili v glavno mesto Jeruzalem, a v Jeruzalemu o rojstvu novega kralja niso vedeli ničesar. Celo prestrašili so se, saj je bil kralj Herod silno nezaupljiv in okruten do svojih tekmecev, celo do lastne družine. A preroške napovedi in zvezda so modrecem pokazale novo pot v Betlehem, majhno in nepomembno mesto, kakšnih 10 kilometrov južno od Jeruzalema. In še tam vemo, da se Jezus ni rodil v kakšni palači, temveč na obrobju, v hlevu, saj v mestu zanj ni bilo prostora. Predstavljajmo si za trenutek to situacijo. Modri so pripotovali iz Babilona, kakšnih 1000 kilometrov daleč, in pričakujejo novorojeno dete, velikega kralja. Našli pa so ubogo in preprosto družinico, Marijo in v njenem naročju Jezusa, v sila skromnih razmerah. A so s pogledom vere v njem prepoznali Mesija, judovskega kralja, ki so se mu prišli pokloniti. Skromne okoliščine jih niso odvrnile od te skrivnostne vsebine, ki je navzoča v Jezusu,
da je namreč nebeški kralj in odrešenik človeka. Nasprotno, silno so se razveselili, padli pred novorojenim na kolena in mu darovali svoje kraljevske darove, zlato, kadilo in miro. Kako skrivnosten in poglobljen je moral biti pogled teh poganov, ki nikoli niso bili vzgajani v izročilih judovskega naroda in jim nobena zunanja okoliščina ni mogla potrditi posebnosti tega otroka. Kako močna vera in prepričljiv sijaj te zvezde, da so prepoznali kralja in verjeli v Božjo previdnost, da ima to rojstvo na obrobju smisel in okoliščine niso pomembne. Saj Jezus je kralj in mu okoliščine nič ne dodajo, niti ne odzamejo. Kako močno jim je moralo dati misliti to dejstvo, da pričakovanega kralja niso našli v palači, temveč tako rekoč v hlevu. Kaj neki so morali doživeti ob samem poklicu na potovanje, ob opazovanju zvezde in na dolgi poti, ki jih je vzgajala, da so naposled, še po zadnji preizkušnji s Herodom v Jeruzalemu, lahko v boštvu, a hkrati v svetosti Betlehema prepoznali v tem otroku Boga in mu skupaj z dragocenimi darovi darovali pravzaprav svoja srca. Tudi nas bi moralo znova in znova pretresti to dejstvo Jezusovega rojstva v hlevu. Po naših domovih vsako leto postavljamo čudovite jaslice z mahom, hlevčkom in z Jezusom v jaslih. Vsako leto poslušamo pri sveti maši pripoved o njegovem rojstvu. Celo življenje se vzgajamo ob svetem pismu in krščanskih vrednotah in vendar se zdi, da dejstva Jezusovega rojstva v hlevu ne vzamemo čisto zares. Tako kot modri z vzhoda, bi se morali tudi mi odpraviti na svojo osebno pot spreobrnenja, ki bi nas vodila preko preizkušenj k preprostosti. Poiskati bi morali in slediti v našem življenju tisti Kristusovi zvezdi, ki bi nas vodila po poti. Tudi mi bi se morali vedno znova spraševati: Gospod, mar nisi v tej veličini? Mislil sem, da te bom našel tu, pa me ti vodiš v vedno večjo preprostost in ponižnost. Ja, takrat bi tudi mi imeli vzgojen in preizkušen pogled, da bi Jezusa prepoznali v naših življenjskih hlevih in jaslih in ne le v jaslicah s figuricami, ki krasijo naše domove. Da bi mu darovali svoje dragocene darove in svoja srca. Veliko je sporočilo teh modrih z vzhoda, iskrenih iskalcev za naš čas, ki je ravno tako kot njihov odmaknjen od Boga in vsega Božjega. Veliko jih je, ki tako kot oni iščejo resnico in hodijo po poti. A tudi veliko tistih, ki ne prepoznajo niti zvezde, niti ne prerok o Božjem sinu. Spoštovane gledalke in gledalci, želim vam, da bi tudi nas letošnje jaslice na novo pretresle in bi se po zgledu svetih treh kraljev tudi mi odpravili na pot prepoznavanja Boga v svetu. Želim si, da bi se vsi skupaj na novo spraševali: Gospod, kje si ti danes v tem svetu za mene, za nas? In bi se pustili presenetiti, tudi če bo to pomenilo, da se moramo sprijazniti z njegovo revščino, uboštvom in majhnostjo. Saj tu ni dvoma. Bog je med nami, obljubljeno je. Je kralj nad kralji. Le njegovo kraljestvo je morda drugačno, kot si ga sami predstavljamo.